sem Cilka Jakelj, ki je svoje otroštvo preživela v Radgoni in se šele potem počutila Lotmaržanka ali Ljutomeržanka. Cilko poznam že kar nekaj let in lahko rečem, da jo odlikuje izredna energija do življenja, ustvarjalnost, velik občutek do ljudi in predanost svojemu delu. Šolo sem obiskovala, potem gimnazijo v Ljutomeru, kamor sem se potem tudi vračala na svoje delovno mesto. Gospa Cilka Jakelj je naša bivša uslužbenka, ki je poučevala vsa leta slovenščino. Tu sem preživela, bi lahko rekla, svoj najlepši, najbogatejši čas. Že pri svojem delovanju v razredu je nekako stalno izpostavljala vseživljenjsko učenje, da se ne učimo samo za tisti trenutek, za tisto oceno. To svoje poslanstvo uspešno nadaljuje tudi v tretjem življenjskem okolju. Neizmerno sem bila vesela, da smo takrat še pisali proste spise, kjer so mi med vrsticami dijaki povedali marsikaj, kar danes v strogo določenem eseju ne morejo več. Še bolj sem bila vesela, ko je na koncu tega pisalo: tega pa ne kažite nikomur. Takrat sem vedela, da je vez med dijakom in menoj vzpostavljena. Svoje znanje venomer rada deli drugim generacijam, od najstarejše do najmlajše, kar potrjujejo tudi številni dosežki in projekti, ki jih je izpeljala in jih še pelje danes tudi v času upokojitve. Cilka Jakelj je bila moja vsaj 3-kratna učiteljica. Najprej je bila moja gimnazijska profesorica slovenščine in nemščine in prav ona je v veliki meri zaslužna za to, da sem se odločil za študij jezikov. Ko sem se na šolo vrnil kot mlad učitelj, je bila moja mentorica, mogoče bi celo lahko rekel vodnica. Prav tako sem v teh mladih ljudeh odkrivala nešteto talentov, ki med rednim poukom ne pridejo do izraza. In zato sem nekako ustanovila ali poiskala čas za njih tudi ob popoldnevih, ko smo se zbirali in ustvarjali različne recitale, gledališke predstave, skratka dogodke, dogajanja, ki so prav gotovo tudi njim popestrila življenja, jih bogatila, meni pa ogromno tudi dala. Skoraj neverjetnim številom projektov, predstav, proslav in recitalov mi je pokazala, da je meja učiteljeve ustvarjalnosti nebo. Cilka je velik zgled, kako znanje nesebično deliti z drugimi, tako v domačem kot v širšem okolju, in svojim pozitivnim pristopom zna pritegniti in navdušiti marsikoga in verjamem, da je radovednosti in ukaželjnosti ne bo nikoli zmanjkalo. Ko sem odšla iz Ljubljane, sem sicer neizmerno pogrešala gledališče, koncerte, vse kulturno življenje, ki je pač takrat bilo nam v Ljutomeru nekoliko manj dosegljivo. Rekli so, živiš na periferiji, vendar ni nujno, da periferija ne daje. Knjiga je enako dostopna, na primer v Ljubljani. Toda najbolj sem vesel tega, kar sem se od nje naučil in se še učim v življenju. Ne z besedami, ampak predvsem z dejanji dokazuje, da sta prijaznost in pozornost do soljudi tisto, kar pokaže, kaj je resnična veličina človeka.